prav, Ančka pomarančka pa smrči ko spančka. Ančka pomarančka pa smrči ko spančka. Vam bom že dala. Jure, neumen kot kure. Jure, neumen kot kure. Vam bom že dal. Tomaš, mamin paš, škilil svet križem. Tomaš. Jaz bom pa mami povedal. Le povej, če si upaš. Bi bil rad tepen? Nehajte že, igrajmo se naprej. Vam bom že dal. Katka, sladka copatka. Oh, jaz se ne grem več, sem preveč lačna. Saj res, meni tudi po želodcu kruli. Celega vola bi snedel. Jejmo. Pijmo. Kje bomo pa vzeli? V mamini skrinjici. Jaz bom pa mami povedal. Ne boš! Kako so te našeškali. Ti pa bodi tiho. Drugače te bom jaz našeškal. Pustite malo pri miru. Bi bil rad še enkrat tepen? Glejte, v mamini skrinjici sem našla pogačo. Pojejmo jo! Ne boste, ne. Jaz sem našla pogačo, zato jo bom tudi sama pojedla. Ne boš, ne. Kdo si pa spomnil, kje je pogača? Jaz, zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš. Daj pogačo sem, jaz jo bom pojedla. Zakaj pa ti? Zato, ker sem najstarejša. Ne boš. Ti si najstarejša, jaz sem pa najmočnejši, zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš. Majda je najstarejša in ti, Fran, si najmočnejši, jaz pa sem najlepša. Zato bom jaz pojedla pogačo. Ne boš, ne. Majda je najstarejša in Fran je najmočnejši in ti, Anica, si najlepša, jaz pa sem najpametnejši. Zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš. Ne boš, ne. Majda je najstarejša in Fran je najmočnejši in Anica je najlepša in ti, Jure, si najpametnejši, jaz pa sem najbolj priden. Zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš. Ne boš, ne. Majda je najstarejša in Fran je najmočnejši in Anica je najlepša in Jure je najpametnejši in ti, Tomaž, si najbolj priden, jaz pa sem najbolj lačna, zato bom tudi jaz sama pojedla pogačo. Ne boš, ne pogačo. Kaj pa počenjate? Mama, Fran hoče sam pojesti pogačo. Ni res, mama, Anica hoče sama pojesti pogačo. Ni res, mama, Jure hoče sam pojesti pogačo. Ni res, mama, Tomaž hoče sam pojesti pogačo. Ni res, mama, Katka hoče sama pojesti pogačo. Mama, jaz hočem sama pojesti pogačo. Vsak bo dobil svoj kos pogače. Bratsko jo bomo razdelili na 8 delov, prav? Prav! No, takole, vsak svoj košček. Na ti, Majda. Frane. Hvala. Na Anica. Hvala. Jure. Hvala. Tomaž. Hvala. Katka. Hvala. Dober tek, otroci. Hvala. Kje pa je Videk? Je v gozdu, kje pa drugi? Videk je tako čuden. Ves čas se igra in pogovarja z živalmi. In kadar vidi jagnje na paši, mu brz začne nabirati najlepših rastlin. Videk je tako dober fant. Jaz ga imam hudo rada. Vsi imamo Vidka radi, Anica. Se je naš? Dober dan. Kje si se pa spet potepal, Videk? V gozdu sem našel mladega ptička, ki je padel iz gnezda. Prinesel sem ga domov. Poglejte, kako je še majhen in lep. Trosil mu bom drobtinic, dokler ne bo toliko dorasel, da bo lahko letel. Nesrečni Videk, saj še sami nimamo kaj jesti. Mama, glej! Kaj? Kje? Tam v kotu! Joj, pajek! Strah in groza! Kako se na smrt bojim. Nikar se ga ne bojte, otroci. Se je samo navaden majhen pajek. Ubijte ga. Jaz se ne upam. Kaj, pajka se bojiš?
Reva, le glej, kako ga bom. Pusti Pajka pri miru, Fran. Umakni se, Videk, ubil bom Pajka. Kaj vam je pa storil, da ga hočete ubiti? Pajek je strupen. Ja, Pajek je nevaren. Če te pajek piči, stegneš se pri priči. Ven ga bom nesel na trato. Uboga živalca tudi rada živi. Videk, Pajek, Videk, Pajek. Videk, ptiček, videk, ptiček. Videk, tanka srajca, Videk, tanka srajca. Tiho, tanka tiho, Videk, tiho. tanka srajca. Videk ni sam kriv, da mora nositi tako tanko srajco. Mama, prosim te, seši mi novo srajčico. Le kako naj ti jo sešijem, Videk? Saj vidiš, sama moram skrbeti za vas. 7 vas je, eden manjši od drugega. In jesti morate vsi. Mama, zakaj moram zmeraj nositi tako tanke srajčice, da cela vas kaže s prstom za mano? Glej, Videk, le ob dolgih zimskih večerjih imam čas za šivanje srajčic, da bi ne hodili goli po svetu. Vsak izmed vas dobi po eno srajčico. In ko je starejšemu pretesna, jo vselej podarim mlajšemu. Zato ne more biti drugače, kot da ti, ki si najmlajši, zmeraj nosiš tako tanke srajčice. Prav, mama. Pojdi k svojim živalim, da ti napravijo srajčico. Tiho! Takih šal ne maram več slišati. Zdaj pa pojdite v gost nabirati jagode. Ala! Hura! Gremo po jagode! Otroci, otroci, ko bi vi vedeli, koliko moram garati, da bi vas prehranila. Garamo za svoje otroke in vse, kar imamo, so roke. Garamo za črn kruh in olje, premajhno in pusto je polje. Garamo od zore do mraka, življenje neznosna je tlaka. Garamo od rojstva do smrti, v ječo strahu smo zaprti. Ena jagoda. Kako je sladka. 2 jagodi. Pa ti, ptiček, hočeš tudi eno? Na, vzemi. Polsko cvetje, rivnihe in metje, ki ubija dož in se podvide, in živi od sonca in besede, in cveti, ko sliši toplo petje. Radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice. Čuj, kako žgolijo gozdne ptice, zvonki ptiči jezik nam oznanja, daljna čana južna potovanja, dežele, ki rastu sladice. Radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice. Kadar ptiček pade v lit gnezda, varen dom na dlani mu napravi in ga vrni materi daljavi, da bo letal kakor živa zvezda. Radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice, radi mej,
ovca. Živijo, Videk. Zakaj ne oblečeš kakšne druge srajčice? Ta je tako strgana, da ti sonce sije na golo kožo. Nimam nobene druge, kakor to strgano. Moja mati pa mi zdaj tudi ne utegne napraviti druge. Šele ko pride zima, bom dobil novo. To seveda popolnoma nova ne bo, ker take dobiva le moja najstarejša sestrica. Meni pa bodo spet podarili staro, tanko srajčico. Oh, kako rad bi imel vsaj eno novo srajčico. Božec, smiliš se mi. Na, dam ti nekaj svoje volne, iz nje si napravi novo srajčico, poglej. Namesto las mi raste volna, zato nikoli nisem bolna. Ta volna je najlepša srajca, toplejša kakor vsaka stajca. Namesto las mi raste volna, zato nikoli nisem bolna. Ta volna je najlepša srajca, toplejša kakor vsaka stajca. Kako mehka, bela in lepa je tvoja volna. Hvala, ovca, hvala. Ni zakaj, Videk. Adijo. Adijo. Hopla, Videk. Ajsa, zbodel si me grm. Prosti, nisem nalaš. Kaj pa neseš? Volno za novo srajčico. Daj sem, da ti jo razčešem. Hočeš? Le kako boš to napravil? Preprosto. Tako, da bom sem trtjavil trnove veje. Poglej, takole. Jaz sem grm, grd in črn. Nisem strm kot drevo, ne srebrn kot nebo. Sem pa trši zoper zlo, kdor je zoprn, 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 klavrn, lovec srn. Ta dobi ostar trn, ta dobi ostar trn. Naj živi trn in strn, naj živi trn in strn, naj živi trn in strn, naj živi trn in strn. Izvrstno si mi razčesal volno. Hvala, grm. Ni zakaj, Videk. Adijo. Adijo. Živjo, Pajek. Živjo, Videk. Daj mi volno, da ti jo osmukam in stkem. Že vem, kaj potrebuješ. Le kako boš to napravil? Preprosto.
spredem in tkem tako, da pridno gibljem svoje tenke nožice. Poglej, takole. Tkati pajčevino, biti bajek tkalec, wieczny zmagovalec, nad smrtno globino, nad smrtno globino. Tkati pajčevino, kot in tišino, senco in sivino, to je vino, vino, to je vino, vino, to je vino, vino, to je vino, vino. Tkati pajčevino in loviti muhe, debele in suhe, to je še bolj vino, to je še bolj vino, to je še bolj vino, to je še bolj vino. A tkati pajčevino, lepo toplo tkanino, otrokom za zimo, to je najbolj vino, to je najbolj vino, to je najbolj vino, to je najbolj vino. Natkal si mi najlepšo in najboljšo tkanino. Hvala, Pajek. Ni zakaj, Videk. Adijo. Adijo. Živjo, Videk, pohajač. Živjo, Rak. Kam tako hitiš? Kaj nosiš pod pazduho? Tkanino za svojo srajčico. Ravno na pravega si naletel. Brž mi jo daj sem, da ti jo ukrojim. Le kako boš to napravil? Preprosto. S svojimi velikimi škarjami bom iz volnene tkanine urezal kose za srajčico. Kaj je res? Aha. Jaz sem Rak krojač, doktor Hlamudrač, mojster nad vse vešč, za vse vrste hlač, na mesto mustač, nosim en par klešč in kadar sem tešč, sem prekleto ješč. Ne bojim se vešč in nevarnih kač, še manj pa pogač in okusnih krač. Tako je pač, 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 tako je pač. Na takole, izvoli. Oh, odlično si mi ukrojil srajčico. Najlepša hvala, Rak. Ni zakaj, Videk. A zdaj ti ni treba drugega, kot da ti mati sešije ukrojene kose in srajčica je narejena. A kaj, ko mati ne utegne, da bi mi v kratkem sešila srajčico? Moral bom potrpeti, da pride zima.
Živjo ptica. Živijo, Videk, jaz ti se šlim srajčico, jaz ti se šlim srajčico. Ptica, ptičica, le kako boš to napravila? Preprosto. V kljunu imam dolgo nit, s katero šivam in si sproti prepevam. Sem živila ptica, svilja repatica, šivam zemljo in nebo, šivam daljo in oko. Šivam jug in vzhod, šivam severo-zahod, skrivi šivam širni zrak in raztrgani oblak. S kljunom šivam majce in šelunine krajce, najrajši pa šivam tople otroške srajce. Na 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 na. Tako, srajčica je narejena, Videk. Joj, prekrasno srajčico si mi sešila. Hvala, najlepša hvala, ptica. Ni zakaj, Videk. Zdaj pa sleci staro srajčico in obleci novo. Na to se oglej v ogledalu, Kakšnemu gledalu? v potoku. Tam spodaj pod vrbo se potok umiri. Vodna gladina je najbolj srebrno in čisto ogledalo na svetu. Če tako praviš, takoj se oblečem. Hura, zdaj imam srajčico, srajčico in pol. Kako je nova in kako je topla in kako je mehka in kako trpežna in kako je bela in kako je lepa, lepa. Komaj čakam, da bi bil že doma. Kako me bodo bratci in sestrice debelo gledali in kako se bo cela vas čudila. Rekli bodo, le kdo je napravil Vidku srajčico? Brž domov, Videk, brž domov. Pozno je že. Tema že straši po gozdu. Adijo, Videk. Adijo, rak. Adijo, ptica. Hvala, najlepša hvala vsem. Kmalu bo tema. Sence se daljšajo in plešajo svoj pošastni ples. Noč stekuje črne kremplje. Gozd je tako spremenjen, da komaj vidim stezo. Joj, kje sem? Sem se izgubil? Ne, še sem na pravi poti. Joj, kaj je zdaj to? Strah me je. Le kako naj preženem strah? Že vem. Zapel bom pesem in ugnal strah v kozji rog. Ko z neba se kruši zvezdni prah, ko na nočnih stezah se zgubiš, ko čarovnice igrajo šah. Pesem je zdravilo za strah. Pesem je zdravilo za strah. Ko vse kažipote skrije vrak, ko človeško sled zakrinka mrak, ko ne veš, ki je domači brat. Pesem je zdravilo za strah.
Pisem je, oje, je zdravilo za strah. Ko z nema se kruši zvezdni prah, ko na nočnih stezah se zgubiš, ko čarovnice igrajo šah. Pisem je zdravilo za strah. Pisem je, oje, je zdravilo za strah. Ko se kaže pute skrije vrat, ko človeško sled zakrinka mrak, ko ne viš, ki je domači frak. Pisem je zdravilo za strah. Pisem je, oje, je zdravilo za strah. Mene je strah. Mama! Mama! Zapoj pa te ne bo strah. Pesem prestraši strah. Le kje je mama? Pozno je že. Dela od jutra do večera. Ne bojte se, mama bo kmalu prišla. Mene pa bolj skrbi Videk. Le kje se potepa? Morda je užaljen, ker smo ga zafrkavali. Morda je pobegnil v svet in se nikoli več ne vrne. Ubogi Videk. Morda se je izgubil v gozdu. Ubogi Videk. Morda so ga raztrgali divje zveri. Ubogi Videk. Tiho. Nekdo trka na vrata. Hura, to je gotovo mama. Hura, to je gotovo Videk. Hura, prvšimo odprimo vrata. Norec! Mama je naročila, da po noči ne smemo odpirati vrat neznancem. Najprej si prepričajmo, kdo je. Tako je. Pokukal bom skozi okno. Jure, kdo je pred vrati? Kdo je pred vrati? Kdo je pred vrati? Oh, strah in groza. Kaj je? Ojoj, nekaj belega razbija po vratih. Nekaj belega. To je duh. Mama! Tiho, skrimo se. Morda nas hudi duh ne bo slišal. Odprite! Hej, zaspanci, odprite! Odprite že enkrat! Strah me je teme! Tudi hudi duh se boji noči. Odprimamo vrata. Jaz že nisem po župi priplaval. To so stari triki hudih duhov. Vprašajmo ga, kako se piše. Kdo je? Jaz, Kdo jaz? jaz vendar, odprite vrata. Kateri jaz? Čigav jaz? Jaz sem vaš jaz, me ne poznate več. Pojdi stran, hudi duh. Ne bomo ti odprli vrat, ker nisi naš. Mi smo naši, ti si pa vaš. Seveda, jaz sem vaš, jaz sem vaš. Jaz sem vaš, Videk. Hura! Hura! Videk je naš Videk! Videk je prišel! Videk se je vrnil. Živja, Videk. Samo, da si se vrnil živ in zdrav. Nimaš pojma, kako nas je skrbelo zate. In kako si nas prestrašil. Oprosti, ker smo te zafrkavali. Ne bomo nikoli več. Poglejte. Videk ima novo srajčico. In kako je topla. In kako je mehka. In kako je trpežna. In kako je bela. In kako je lepa, lepa. Dober večer, otroci. Mama, zakaj si tako bolna? Bolna si. Nič mi ni, otroci. Le malce utrujena sem. Kaj pa vi strašite po hiši? Že zdavnaj bi morali spati. Poglej, mama, poglej, Videk ima novo srajčico. Takšne srajčice še nobeden ni imel.
Joj, Videk, kako ti zavidam. Kdo ti jo je napravil, Videk? Moje prijateljice, živali. Joj, vidite, otroci, Videk ima rad živali, zato imajo tudi živali rade Vidka. No, zdaj pa hitro spat, pozno je že. Se pospava, kot da bomo lažje zaspali. Dobro bom. Luč medli prihaja mrak, potnik išče topli prak. Potnik išče topli prak, da spočije si korak. Sanje so čarovni cvet, domišljijski nočni svet. Domišljijski nočni svet vleče veke kot magnet. Mora nosi strašni meč, grozna gostja, pojdi preč. Grozna gostja, pojdi preč, ne razbijaj sanjskih leč. Dan je dolg in kratka noč, treba je nabrati moč. Treba je nabrati moč, lahko noč, oj, lahko noč. Lahko noč. Lahko noč. Podgan, 4, miši, gutne, miši, vaja. Ven! Ti mišiš, štaj do 10. In miši! Me. 1, 2, 3, 4, 5. Me, koliko lačnih ust imam pri hiši. Moji dragi otročički, kozlički. Le kaj naj danes kuham za kosilo? Najbolje, da grem v zelenjavno trgovino, tam prodajajo uvoženo zelenjavo z celega sveta. Otročički, kozlički, pridite bliže, da vam nekaj povem. Stop igra! No, škoda, pa tako lepo se igramo. Poslušajte me. V trgovino moram, da kupim kaj za podzob. S teboj gremo. Predaleč je trgovina in premajhni ste še. Celo dopoldne bi cepetali, vsak grm bi osmukali. Pot bi trajala celo večnost. Jaz bom pa nazaj v eni dobri uri. Zelo bom pohitela. Poslušajte. Ostanite raje v hiši in dobro zapahnite vrata. Zakaj? Po našem gozdu hodi volk po tepuh. Je samo tisto, kar ukrade. Jaz se ga nič ne bojim. Kaj pa naj pri nas ukrade? Se še nič nisi kupila. Ti si medak, a ne poznaš pravljice o volku in rdeči kapici? Tam je volk pojedel rdečo kapico, in babico z očali vred, Joj, mamica, ostani raje doma. Nič se ne boj, kozliček moj mali. Saj imaš bratce, ki te bodo čuvali. Zapahnite vrata in jih ne odpirajte, razen ko bom jaz potrkala. Kdaj pa naj potem odpremo vrata? Kako pa bomo vedeli, kdaj boš ti trkala? Volk ima raskav glas in s črno dlako je poraščen tudi po tacah. Moja dlaka pa je bela. Pokukajte čez špranjo v vratih in ko boste videli moje bele tačke, odprite. To bom jaz, vaša mama. No, zdaj pa le zaprite in zapahnite vrata za mano. Pridni bodite, otročički moji.
Trpljenje je božja mastev. Prav splačalo se je počakati za tem grmom. Mama koza odhaja z nahrbtnikom. Gotovo gre po nakupih. Kar 7 otrok ima. Jedel se bom za naprej in za nazaj. Saj so me same kosti. Prav nič lep nisem videti. Pa tudi kruli mi. Neprestano mi kruli v želodcu. Potiho se splazim do vrat. Kozlički, odprite. Vaša mati se je vrnila. Kupila sem vam tako lepe stvari. Odprimo, mamica! Odprimo! Ne, počakajte. To ni mamin glas. Naša mama nima tako raskavega glasu. Poglejmo, če špranjo, z kakšne barve dlako ima poraščene tačke. Rjave! Joj, to je volk. Saj sem rekel mami, naj ostane doma. Ne, nič se ne boj, saj ne bomo odprli vrat. Hej, volk potepuh, se vemo, da si ti, ne pa naša mama. Ne boš naš pojedel, ker ti ne bomo odprli vrat. Kako pa veste, da nisem vaša mama? Ker imaš raskav glas. Naša mama koza tako lepo nežno zameketa. Naša mama ima tudi lepo, čisto belo dlako, tvoja pa je rujava in umazana. Saj te vidimo skozi špranjo v vratih, kar pojdi drugam. Ja. Nekaj si moram izmisliti. Oj, kako sem lačen. Kaj, ko bi šel k pevskemu učitelju? Ja, morda bi me on naučil nežno meketati. Pozor, putke moje, volk prihaja, hitro se skrite v hlev, tja si ne bo upal. Mojster Petelin, pravijo, da si pevski učitelj, a bi me hotel naučiti meketati nežno in s tenkim glasom kot kozica. Kje se mu je zmešalo? Seveda te lahko naučim. Samo če mi obljubiš, da se boš izognil mojemu kurniku, tudi kadar boš najbolj lačen. Obljubim, samo nauči me nežno meketati. Pa se mu je res zmešalo. Putka kokodajska, si že znesla jajce? To jajce moraš spiti in še malo ga pogrgraj. Lupine pa lahko izpljuneš. To najbolje pomaga pri raskavih glasilkah. Jaz sem volk, saj nisem dihur. Saj zato, pogrgraj. Dalj časa boš grgral, svetlejši glas boš dobival. Pa ne pozabi, ne približuj se mojim kuram.
Me. Oh. Me. Oh. Me. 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 Oh. Me. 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 Moje drage kozice, odprite vrata, jaz sem vaša mamica. Počakajte, pokukajmo skozi lino v vratih. Glas ima že nežen in svetov kot naša mamica. Tačke pa ima črne in kosmate. To je volk! To je volk! Ne odprite zapaha! Saj te vidimo, ti si volk! Volk si! Adio, kosilo. Kako sem jezen. K mlinarju pojdem. On melje moko. Morda mi bo po poti padla v glavo pametna ideja, kako pretentam te kozličke otročičke. Mlinar, daj mi malo moke, najbolj bele, kar si jo danes namlel. Kaj ti pa bo moka? Saj volkovi ne pečete kruha. Obljubim ti, Mlinar, da ne bom več strašil po tvoji grapi. Samo daj mi toliko moke, da si pobelim tace. Hočem imeti belo dlako na tacah, ne črne, belo kot sneg. Potem pa stopiš še v testo. Sprime ti dlake in ko se posuši, boš imel prekrasne bele škorenčke. Prav prijazen si, Mlinar. V testo praviš. V testo. Tako? Ja, tako. Tako. Še z malo moke te potresem. Prave bele škorenčke imaš. Pa ne pozabi, kaj si obljubil, da te ne vidim več v naši dolini. Drži, Mlinar. Hvala ti, Mlinar. Kaj mu roji po glavi, temu volku? Svetlo in nežno, dlako mi je Mlinar posul z moko. Zdaj mi moram speti. Mora! Hej, kozlički, vaša mamica sem. Prinašam vam dobrote. Odpahnite in na široko odprite vrata. Mamica! Mamica! Pokukajmo skozi špranjo. Bele tačke, res je naša mamica. In tako lepo, nežno mekata. Odprimo, gremo na travnik pred hišo. Joj, prevaral nas je.
Mamica, volk! Skrižimo se! Jaz se skrijem pod posteljo! Jaz po predalnik, ne! Jaz pod mizo. Jaz v omaro. Jaz v peč. Kam pa jaz? O, mamica, tukaj v omaricu stenske ure se skrijem. Tako. Kam pa ste se poskrili? Vas že najdem in pohrustam. Moja lakota je gromozanska. Najprej pogledam pod posteljo. Zdaj pa v predalnik. Zdaj pa pod mizo. Zdaj pa v omaro. Zdaj pa v peč. Tako je vedno, kadar se odpravim na mestno tržnico. Ne, preveč dobrod vidim, jih kupim, domov pa tovorim kot osel. Ne, še malo, še ena zelena jasa, pa sem doma. Ne. Kaj pa je to? Odprta vhodna vrata. Ti neubogljivi potepini. Ne. Kaj pa, če je bil volk? Joj, kozlički, otročički, kje ste? Ne! Vse razmetano, vse popackano, nesreča, kje ste moji otroci? Ne! Otročički moji, ne! Mamica, jaz sem tu v urini omarici skrit. Odpri me. Kaj se je zgodilo? Hitro mi povej, kaj se je zgodilo? Me? Prišel je volk, lepo nežno je meketal, tako kot ti, in tudi belo dlako je imel na tačkah. Me, pa smo mu odprli. Mamica, nimam več bratcev in sestric. Požrl jih je volk s kostmi in dlako vred. Videl sem. Kam pa je šel? Si videl? Držal se je za trebuh in odracal, najbrž nedaleč, mamica. Hitro zapriva vrata. Počakaj, pojdiva za njim. Primi se me za rep in prav nič se ne boj. Imam roge, nabodem ga. Ne. Smrčanje slišim. Me? Poglej, tam za grmom leži. Pa kakšen velik trebuh ima. Moji kozlički, morda so pa še živi. Ne. Steci hitro v hiško in prinesi škarje, sukanec in veliko iglo. Me? Morda bom rešila moje otročičke. Še na hrbet prevrnem.
Da boš resno, Marho. Tako. Še zbudi se, ne? Na, mamica, škarje, sukanec in iglo. Daj mi škarje. Razparala bom mrcini trebuh. In če so moji otročički še živi, bodo poskakali ven. Saj so kozlički. Mamica. Mamica! Pst, zdaj pa mi pomagajte. Napolnili bomo volkov trebuh s kamni. Pohitite! Tako, še zašijem ga. Zdaj pa v hiško, preden se zbudi. Joj, kakšne skrbi ste mi naredili, neubogljivi otročaji. Zbudil sem se, tako me žaja. Kozlički me tako žajajo. Najbrž sem se preveč najedel. Preveč sem jih požrl. Mislim, da kar vse. To bo stara koza gledala, ko bo prišla domov. Ja, pit grem. Zakaj bi trpel žal? Tam za hišo je vodnjak. Ti kozli se mi trhljajo po trebuhu kot okrogli kamni. Res sem se preveč nažrl. Poglej, mamica, volk raca proti vodnjaku. Kamni ga žejajo. Nagnil se je. Ojoj, trebuh me bo potegnil navzdol. Pada! Nočem se kopati, samo pil bi rad. Še vtanemo. Kako sem težak. Volk je padel v vodnjak, volk je padel v vodnjak. Prav je, hudoba je bil in požaru. Stop igra, Najprej boste pospravili po hiški, pometli, pobrisali in sebe očedili. Potem pa lahko. In ne predaleč od kuhinjskega okna, da vas vidim.